En lep pozdrav v novi epizodi Vesele žlica. Kakšne vesele, vesele žlice. Mi pakiramo za hribe, kar je danes Nastja rekla. Se kam boš na trgovanu? Ja, v hribe se vedno nos alkohol, pa ko gor priješ, te čaka ričet. A ni tako? Ja, je, sem ne vem, če havano gli folk nosi v hribe. No, pač, to smo imeli danes, tudi ta je ričet, ki ga kuhamo. Pogovarjala se s tem, da ga v bistvu ne bova kuhala, ker ga jaz ne jem. Pa ga bova vse kuhala zredi, ker je ena najbolj iskanih receptov in jaz mislim, da prav, da pokažema, koliko je enostavno to za pripravo in koliko je lahko dober. Pa potem mogoče, če že govorimo o slovenskih jedeh. Ja. Bi mogoče še kaj zrecitirala, kakšno narodno pesem, ne vem, o vrba, srečna, draga. Ne, Filip, ne. Jaz predlagam, da vem, da kaj začneva s tem ričetom. Ker ga bova danes pripravila na zdrav, enostaven način, način, ki si ga lahko tudi potem vi pripravite doma, ampak prijeva do same kuharije, režija, uvodna špica. Evo, jaz predlagam, da se kar lotimo dela, ne? Ja, jaz bi samo nekaj bi predlagal, tudi verjetno se do goste oziroma gledalci s tem strinjali, poglej. Ja. Jaz fižola ne jem, to veš, pa tudi večino stvari, ki v ričetu... Ampak to je glavno, ampak večine stvari, ki so v ričetu, jih tako ne jem. In zdaj ti bom dal en tak offer in boš ti povedala, kdaj je dost. V redu? Jaz bom probal kupiti to, da ti mi daš 50. Ne! 100, brez fižola. Veš kaj, ena maja kakor storbica. To sem že včeraj sprašal, pa sem ti povedala, nisem bo topliva glede ričeta. Jaz sam sem mislil, da te boš dnar videla, da bo... Ne! Torej fižol. Ne, že včeraj si to probil, ne bo šlo. Misliš, je uživo, da bo zdaj šlo, ne bo šlo. Ja. Ne, omisi roke zdaj, omisi roke. Ok, nadaljuj, ričet. Omisi roke. Ričet. Ja, bom vmes, ko boš razlagal. Ok, delava ričet. Pripravljala ga bova, nekaj smo že naprej pripravljala, ampak bom vse točno povedala, da ne bomo zdaj tukaj 3 ure skupi. In sicer, glavno sestavine ričeta je ješpren oziroma ječmenova kaša. In zato ga tudi v nekaterih delih Slovenije ričet v bistvu rečejo ješpren, sploh ne rečejo ričet, ampak rečejo kar direkt ja, ješpren je dansko glavna sestavina ričeta, tako da pojasnimo te zadeve. Mi da bomo uporabljali danes tale ječmenovo kašo oziroma ješpren malincin iz ekološke predelave. Jaz sem ga že prej skuhala, zdaj ta ješpren, ki ga danes delava, je za približno za 4 do 5 oseb je recept. Ričet v bistvu delava. Ja, ričet, ja, se opravičujem, sem se že zmedla, ne. Zakaj me skozi? Ja, da sem jaz bolj v fokusu. No, nesmiselno se mi zdi. Jaz sem skuhala, da vam pokažem. Ona bo zadej pokazala in zdaj bo naš kamerman prišel, preletel, pokazal. Jaz sem skuhala 250 gramov ješprena. Dala sem ga kuhati v hladno vodo, kuhala sem ga pol urce. In to, da sem ga zdaj samo odcedila. Če bom veliko vodo ostane, ga odcedite, drugače pa ga kuhate v razmerju 1:4. Torej, to razmerje. 1:4 česa? Ja. Ena ješpren, oziroma ječmenova kaša, 4 voda. Vodi se kuha to. Aha, torej 4x več vode. Ja, če daš en lonček ješprena, 4 lončke vode. Aha, okej. A če kaj vode ostane, tudi ni problema, jaz spoh ne merim za malo več vode, pa poljo samo v stran odlijem s tole cedilko. Teda ječmenovo kašo imamo kuhano. Naslednja stvar, ki bova potrebovala, jaz sem tudi že pripravljala prej fižol. Ja, bo. In sicer sem 3 pesti oziroma približno 100 do 120 gramov fižola. Jaz bi zdaj nekaj s pestjo naredil. Namočimo zvečer v vodo oziroma zjutraj vodo, če ga zvečer kuhamo. Tako da par ur stoji v vodi, da se napije in potem ga damo kuhati v vodo. Isto, pol ure. Lahko damo vse troje na enkrat. Jaz sem dala na enkrat kuhati ješpren, fižol in meso. Tako, da sem vse troje sem zdaj že skuhala, da mi lahko danes, ko sem pokazala postopek in da bo vse šlo malo hitrej. Da, jaz imam pol ure se ješpren kuha, pol ure se meso, mi imamo prekajena svinjska rebrca imamo. Kje? Tule so že kuhana, lahko se lahko pokažemo. Ok, torej bomo pokazali nekaj, samo toliko, da veste, tiste, ki ne prvič gledajo, na men odaje je ta, da ona mene nauči kuhati. Da se fanti naučijo kuhati. In trenutno smo v epizodi številka 8 in ona me še zdaj ni naučila kuhati. Sem pa vsako epizodo, kot ona temu rada reče,
bolj siten. Ne, kaj? A je boljši, ja, to si pa da reč. Boljši. Vedno moš reči, da si boljši. Ne, se si dejansko zdaj znaš mogoče kaj narediti. Ja. Evo, tole moram še odsediti, tole pa ti žovček. Da jaz predlagam... To kaj si, ampak kako se zdaj to? Mislim, jaz to, torej, to se dala samo vodo pa si vrela. Ja, ja. Jaz sem dala vodo jašprin, pa sem ga dala vred, dala sem vodo meso, pa sem dala vred, pa dala sem vodo pa meso, žovček. Kje si pa meso, mislim, koliko časa se pa meso to v vodi dela? Ure, a to je kot hrenovka, odpreš, vržeš noter, ja, ja, okay, ja, kaj pa ja. To tudi sem. To je pa fižol noter. Tako, kakšne pa tle razmerje voda fižol? Ne, nimaš razmerja. Ni, tle sam vržeš noter. Vržeš noter. A vidite, to so površena vodila, ampak okej, okay, pa sem... Niso površena vodila, sem pač predkrit mora biti in to aha, je to. No, to me je zanima. Ok, zdaj pa se lotimo dela. Uh-huh. Filip, danes je ti glavni kuhar, uh-huh. Jaz sem tvoja pomočnica danes, jaz sem tudi omahljena, ker če nekaj bo kaos. In potem predlagam, da kar začneva. Zdaj moramo prvo na olivnem olju prepražiti čebulco, ker je Filip rekel, da jaz narežem čebulo na prevelike kose, ker mora biti čebula zamleta čist na male kose. Po mojem. Mi je kupil tale aparat, da zamlete čebule. Mislim, v bistvu sem je rekel, naj kup aparat. Da boš mi dal ti denar. Ja. Pa mi ga spol nisi, ne? Ne, pa se sedi zdaj hodite 200 evrov, bi imela super, da multiplicira svoj kapital. Ja, ne, ki pol ne bi smela fižola upraviti. Ja, kar bi... Pardon. Ja, in ker mi ni bilo všeč, bova zdaj čebulo na se segljajo. Tukaj plus, to je dejansko dobro zato, ker te pol oči ne pečejo tok in se ne jokaš kot ponavadi, razen če greš. Pa že veš, da se jokaš. Ja. Pa daj tole odpri. Ker se jokamo vsakič velikrat s tabo, kaj? Odpri. Ja, a vidite, točno tako je doma. Ona govori, se dere, kaže, nekaj bi, nekaj... Filipa ne razume nič, kar mu povem, skoraj zdaj. In zdaj dala to gor. Ja. Tako, zdaj pa tole gor in zdaj sam šik naredi. In on melje. In bova mela, kaj bova s to čebulo? Je že zmleto. Kaj bova s to čebulo? Je že zmleto. To čebulo bova zdaj prepražila na olivnem olju, zdaj pa lahko kar tole najin... Šporhet. Šporhet. Ja. Zelo slobo ti gre. Ja. A zihar, da to deluje na tem na... Ja, ja, sve je že počekano. Ja, okay. Malo olivnega olja gor. A lahko to jaz naredim, to znam. No, dej se ne, spet jaz kar začnem delati, ko sem kar živčna, malo ko te gledam, ko ste počasni. To pa dam. Malo več dej, no. Ok. Temu se reče 3 ščepce olja. Približno 2 žlici olja damo, potem pa boš zelo tole čebulco. Mhm. Zdaj tole se bo hiter kar noter, da je čebulco. In damo mi že noter čebulco. Čak, jaz ti dala še eno. A celo, au! Ja. Dej to dol, peče me. To dej vr, jokam se. Ja, Nast, no. Nastja. No, dej, da joki, no. Dej ti to dej, da brej. Kaj? To da ni v redu. To je ka, to je ka na konc kung fu pande, ka on najde svojega očeta. Malo olja še damo. Se nam je že vse ožgalo. Ok, pokrijemo, mogoče, da ne bo to zdaj šlo ven. Zdaj naprej, naslednja stvar, ki moramo čim prej narediti, je, da ti tole narež, a boš narežil česen ali boš tole zmlel? Aha, kaj če... Hiter, odloč se, to ali to? To ne zmeljam, to zmlel. Okay. Za tiste, ki bi rada... Hiter, ker če ne se bo to zažel. Ki bi radi reš, stran, mal, kuhali z nama, sestavine so spodaj v opisu tega videa. Eno vprašanje, draga, je to bilo uprano? Ja, je bilo uprano. A veš, kaj sem se vedno želel? Kaj? Vedno sem se želel narež to, lej. Si ne je... Ne jem, ampak vedno sem hotel biti tako Looney Tunes, junak, ki to naredi, veš, zajček. In kak je? Za noč kasvina. Gremo na brez. Ne. Čakaj, Filip, prvo moraš... Fuj, zakaj sem to naredil? Prvo tole vlupiš. Kakšna slaba strateška odločitev. Viš mi je tako fajn. Vidiš, zdaj boš dober video. Bom, ja. Prej sem se glih navlažil oči, zdaj bom pa dober video. Evo, takle, jaz sem ti to že vlupila, tole sam narež, daj semena ven. Daj to mi pomaga, ne moram zdaj, ker sem... Ne, dej, no Filip, resno, dej narediti to, izvolja. Na koliko tam, kako se to narežem? Ne rabiš, sam semena daš ven, odpreš papriko, daš semena ven in potem boš dal kar zmletno. Kje bo odprem? Ja, na pove prereš. Jaz sem pa za čas česen narezala, potrebujemo v glavnem 250 gramov ješprena oziroma ječmenove kaše, potem potrebujemo približno 200 gramov prekajenega mesa. Meso lahko čisto spustimo in imamo tak vegi oziroma veganski, vegansko enolončnico oziroma ričet. Zdaj mi imamo danes meso zraven,
Potem bova dodala še fižol, se nekaj tam 100 do 120 gramov fižolčka, eno papriko, eno čebulo, dva stroka česna in en korenček. Čist preprosto. Prav, imam tako slab pokus po tem korenju. A še kar ga žvečiš? Ja, de, a sem to prvo naredil? Ja, ja, si, ja. Daj govor, kaj jaz ne morem, prosim. Ja, in zdaj smo dejansko papriko smo sam očistili in jaz bom kar tukaj le notri dala zmlet. Drugače pa lahko narežete na čist male koščke, isto korenček, narežete na čist male koščke, ali pa date zmlet, ko bom jaz dala zdaj tole zmlet, en, dva, tri in imamo tole gotovo. Evo, Filip, zdaj pa lahko ti zmleješ to, izvoli, zdaj smo spet naredila napako, ker sem prvo dala tole notri, pa potem... Ko sem pozabila rezilo. Ja, to se zgodi. Ker je pomočnik slab. Kjer? Ti? Ja, ker jaz sem jaz znala glavni kuhar, si rekla, da torej pomočnik je slab. Dej. Se bo, le, se bo razmošala, bo šla na par tečajov. Je že, Filip. In mešamo. Je že. In potem, ko ona reče, da je že in damo tole dol. Evo. Kaj pa zdaj naredimo? Zdaj bomo pa tole dala, zdaj pa počaki. Zdaj pa počakamo, ok? Zdaj pa počakamo. Zdaj bom jaz to narezala tale česen. Če povzamemo, imamo... Smo že povzeli. Ti sam prosim, Filip, zdaj prižgi plin nazaj. Torej, prižgete. Veste, kaj bi jaz lahko bil? Kaj una... veš, kaj sem razmišljal? Kaj v boksarskem ringu, veš, kaj se dva boksata? Ja. Veš, kaj imaš pol uno lušno bejbo, kaj nos une table za prva runda, druga. Veš, jaz se tako nekoristnega počutim, kao ona takrat, tle. Sam to, da. Ja, pa se zato, če hočeš pa koristnega počutiti, pa nekaj nared. Ja, sej delam, sej probam govoriti za bolj. Pa rekla sem ti... Kaj si rekla? Rekla sem ti stvar... Ne, sej ne bom neče rekla. A lahko zdaj to dam ženota? Zmeši, če ne se bo zažgalo. Zdaj bomo dala čebulo. Zelo nesmisleno se mi zdaj na mojo desko, na kateri režem česen. Ja. Ti gor dovaš te koščice, mislim, semena od paprike. Če si rekla, da... Ne, tukaj sem ti pripravila posodo. Malo se znaj. A vidite. Evo, da prvo prepražimo čebulo, zdiši, potem dodamo česen, spet malo zadiši in potem bomo dodali zelenjavo. Jaz sem dala korenček in... Papriko. Papriko smo zmleli. Bomo dali noter. Evo, dodamo noter. Leto papriko. To boš pa šel posneti, kako to grdo in ne... Zelo fajn in zelo lepo tudi diši. Ne vem. Jaz sem zelo skeptičen glede tega. Jaz sem v bistvu ugotovil, da nobene stvari, ki jem otro v tem ječmenu... Ne, ričetu ne jem. Razen mesa. Eno, leki je, le. Tora, nekaj bomo naredili s tem. Pa ječmen tudi ješ, a ne? Ne vem, če jem ječmen, jaz mislim, da ga ne. Zapri. Ker veš, kaj sem jaz razmišljal? Ja. A mislim, a zdaj mi bi moš kakšno drugo nalogo dala, ali moram tukaj vice govoriti? Ne. Zdaj gledam, če smo še kaj vse smo naredila. Zdaj bom imaš mi, da ješ pri mamo pripravljen. Zdaj boš ti meso boš narezil in to boš pa res lahko ti naredil. Tole potrebujeva. Zakaj imamo napačno tole tlele? Zelo se bo nastja. Ne, ker jaz sem razmišljal, da bi jim malo ti povedala o teh tradicionalnih slovenskih jedeh. Ker recimo, če meni rečeš... Kaj ti povedal? Če meni rečeš jota, ajmoht, ne vem, un, ta repa, zele, to je zame vse isto. Pač jaz sam vem, da vsega ne jem. In ne vem, kakšne so raznike, pa ne vem, pač ne štekam teh slovenskih jedi. Ja, vsak je neka druga sestavina glavna. Ja, in... Pri zelju, kaj misliš, da je glavno? Zelje. Pri repi, kaj misliš, da je glavno? Reba. No, preprosto ti. Ja, no, ampak kaj pa recimo jota? Kaj je zdaj jota? Kaj je jota? A ni to isto, kar ričet? Ni to isto. Ne, mi da kuhama ričet, ne kuhama jote. Ja, pa kaj je jota? Zdaj boš narezil. Jaz imam težavo, ker se ne zna teh stvari predstavljati, ker ne vem, kakšne so, ker meni to vse isto. Pač isto mi je in vse mi je isto neokusno. In ne vem, razen golaš, golaš pa jem. Če v golažu je fižol, glavna sestavina. Ja, jaz sem golaž... Ne, golažu, sorry, zdaj sem pa zdaj zasrala. No, vidiš. No, kaj je jota? A veste, kaj je jota? Da vam jaz povem, kaj je jota. Če bro mi je dan skuhava ričet. Jota je... Jota je deveta črka grške abecede. Imamo alfa, beta, gamma, delta, epsilon, zeta, eta, teta, jota, kappa, lambda, min, x, y, krompir, osi, na tal. Ti si me zdi med tvojimi čist... Ti si omega. In imate grško abecedo celo.
Torej, dejansko od tega, kar smo zdaj rekla, ješ samo tole. Golaš. Golaš, ja, golaš je. Golaš torej, ker ni zelenjave noter, to ti misliš. Ja. Ja, ne, ne, tist pač, ki je sam lepo rjal, pa ja, krompirjev ja. Golaš, brez zelenjave, to je. Kaj zdaj ti dela s tem mesom? Kaj morajo oni narediti s tem mesom? Jaz sem tole prekajena svinjska reberca skuhala za pure v vodi in zdaj bom samo malo narezala. Zdaj foraj tem, če ne jete mesa, hladite noto reberca kar cela kuhat v joto, ti sam miši, da se ne bo zaždalo. Ričet, ne joto. Ja, če si me čim zmeda, zdaj sta tim besedami, zdaj sploh ne vem več, kaj delama. Ješ pred. Ne, ričet. Ok, ampak zakaj si rekla, da če ne jejo mesa, bo mojo dal tega sploh motor, zakaj bi pol ure? Zmedla si se, kaj bi si hodila s tem mesom? Da, če ne bote jedli mesa noter, ga ne dat noter. Ga date lahko celega sam za okus. Če ga bote jedli, ga lahko narežite na male koške, ki ga bom zdaj jaz narezala. Lahko pa naredite popolnoma čist brez mesa in ga sploh pač mesa ne date. Da čist vaša izbira je, na kak način bodo to naredili. Okus se sicer malo razlikuje, ampak ni take bistvene razlike, ker itak glavna sestavina je ječmenova kaša. Teda, jaz sem to zatekle malo narezala. Čudovita, čudovita ljubezen. Ne bomo dala celega, ker ga je tukaj malo več. Okay. Tole bomo dala, evo. Je tole mes kar odmaknila potem, teda lahko daš tudi to meso kar noter. Brez teh dveh. Ja, brez teh dveh. Tudi brez teh dveh, okej. Okay. Ja, bom dala stran. A lahko tole daš tudi kar noter vodo nazaj pole? Ne, krabim vodo. Ali boš tudi odprla? Evo, damo meso noter. Se pravi, na koške čist po želji, lahko čist male naredite, lahko date cel kost po stran, lahko brez mesa čist po želji. Eni pa kar cel kost odvržajo, sem na Wikipediji videl, veš? Vse sem bih to rekla, ravno. Ja, ampak eni pa ta cel kost kar ga sproti režejo. Ga evo, jaz sem dala zdaj še kuhano ječmenovo kašo. Super. No in okay. Potem prijemo do vprašanja, kaj je kuskus? Ker jaz tudi to ne vem, kaj je, ker to je meni isto, kot tale ječmen. To pa nima veze z... Ja, pa mlečni riž, pa to so vse... To je taka konfuzija teh jedi, lazanja, pizza, to vsak šteka, te zadeve, to je vse isto, neki, neka... Ok, to pa izmešamo, no, in kaj so... zdaj dodamo še fižol. To me zgleda kot neki kalčki. Jaz mislim... O, moj bog, to je kao unk, so me v osnovni šoli silo, da jem. Jaz sem ta fižol zdaj odcedila. Ja. Sedaj gad sem jaz zelo nezbirčna oseba, sam tega ne vem. Ti si zelo zbirčna oseba in mi greš na živce, kaj nič ne ješ. Evo, dava noter fižolček. Vite, že v tej... Približno 120 gram. Že v tej fazi razmerja sem pa šal do tega, da grem na živce. Tako pa če. Ja, a imaš zaročni prstan, tle, Nastja, a veš, da mi jo v veseli žici še nisva zaročnega prstana pokazala. Ja, ma. Wow! Odlično, čudovito. In je res in iz obeh dveh strani je. In ona si ga je sama zbrala, ker jaz seveda nikoli ne bi kaj to pametno in da kupo. Ampak to je že zgodba za kdaj, drugič. Ja, hočem pogledati, koliko je tukaj... Zakaj je to umazana voda? Da vam povem, koliko je tukaj 700 ml, mogla sem povedala, lahko bi koliko onda date. Tukaj notri je v bistvu voda, v kateri sem kuhala meso. Polovico sem dala te vode od mesa, polovico sem dala pa navadne vode, no. Teda tole bom jaz prilila, zdaj tole 700 ml, dodala bom še 300, 1 litr vode dodamo, zdaj lahko je navadna voda, lahko pa tudi od mesa. Čist po želji, če date od mesa, je pač malo bolj intenzivno vkus po tem po mesu. Zdaj lahko premešaš, jaz sem dala še 300. 30. Dodamo toplo vodo vedno. Jaz temu rečem katastrofa, vi pa rečete temu ričet, ješ prem kamor, kakor kol počte. Evo. Ker mi imamo tukaj 1 litr vode, polno enega mesa in veselega kuharja. Vov, daj, vesela žlica. Nastja, beseda je tvoja. Zdaj bomo pa dodali še začimbe, potem pokrijemo in pustimo pol ure, da se samo skuha in potem imamo pripravljeno. Ok, dodali bomo, zdaj imamo tule baziliko. Na jok mi gre ob tvojem kuhanju. Meši. Dodamo majaron. Pač damo 1, 2, 3 ščepce vsakega, malo popra. Ja. In samo sipaj, ti samo... In še posolimo. Sol lahko damo kar tako, eno izdatno žličko. Mi da imava himalajsko. Ja, evo. Sva vam povedala v prvi epizodi, zakaj. To smo zmešali in to dejansko to. Zdaj to pokrijemo, damo kuhati za pol urce in imamo odličen ričet pripravljen.
Hočem še povedati samo to, da zaričiti z načinom to, da je naslednji dan še boljši, lahko se ga tudi zamrzni, pa ga imate dan, ko skuhate en velik lonc in potem v skrinjo z njim in ko nimate časa kuhati, odtalite in imate na hiter pripravljen obrok. A ne, jaz sem si ga dala v skrinjo, pa tega vam sto dala kupil. Ok, Nastja, tole smo mi zdaj naredili. Ja? Kaj smo mi zdaj s tem pešolom? Pa dej nekaj! Ješ prej vrš stran. Jedo boš. Oglavnem, tole je zdaj skuhano, pol ure smo kuhali. Jaz nam bom zdaj tole nadevala. Tako ena fajna, super enolončnica za zimske dni. Ne? Pa ne ričit. Ne. Ja! Ne. Pa bom ti dala čim manj pešola, no? Aja, veš kaj bi jaz? Jaz mislim, da se gledalci že celo odajo sprašujejo, kakšno majico ima Filip Hudiča pod tem predpasnikom in jaz bi jim zdaj pokazal, no, pa kaj, mogoče... No pokaž, ko ni skozi te učke gledal pa, pa mogoče mi pol ne bo treba tega vse reči. Vse boš mogo jest. Le, ti bom pa dala tega, ko je manj... Aladin. A zdaj misliš, da boš poletel na čudežni preprogi stran od tega riče, da ne, ampak ena izmed mojih treh želja bi bila ta, da to zdaj zgine. Žal mi je, ljubi, ne bo nič iz tega. Teda ja, evo, to je to. Mi dva smo skuhala. Od bližnji posnetek, prosim, naš garičeta. Zakaj se vsi tako smrdujete koli mene? Pa to je ja najboljša enolončnica. Tako da upam, da ste uživali v tej oddaji Vesele žlice. Ne, probaj, če moramo, oceno še moramo dati, ne bomo nič preskočili. Neki tam ne žmiga, baterija se ugaša. Ugaša. Ne? Ne. Ne. Povej, pa mi povej, kako je. Se sem ne skuhal. Ja, ne, pa ti moraš probati, ker jaz mislim, da je zdaj čas, da tudi ti neko ceno daš, ne, ker sem večinoma jaz skuhala. Vroče je. Super, hvala Bogu, je lahko še nekaj časa vroče. Kaj predvsem vroče, pazi. Ne vem, jaz bi na tem mestu dodal... Vreče pa zdo dobro. Ja, dodal bi še, Nastja, mislim, preč, da se ostalo na prvni debati, kaj je jota, kaj je to, kaj je Ličet. Jota, bi to jim povedala, kaj je jota. Ja, jota. Jota je v bistvu glavna sestavina zelje, potem je to krompirček, potem je pa noter še, kaj še noter? Fižol. Ne vem. To, kar ti nimaš rad v glavi. Ja, ampak kaj je zdaj razlika med joto pa zeljem, recimo? In se spet odpirajo nove vprašanja. Ja. Med joto pa zeljem. Cliffhanger. In to vam povejo v naslednji vdaji. Mogoče, ne. Pripravila bova nekaj sladkega. Ja. In dokler pač ne... Lahko, le, Filip. Pa če ste sam zamotili proba, lahko ja, mišamo. Ja, vem, da hočem zamotiti, ja, ampak ne moram mogoče, dokler ne boš probo. Jaz dam pa še oceno zdaj. Ha? Jaz bom rekla, da danes ti bom dala oceno 7. Zaradi tega, ker si mi... No, Filip, odpri usta. Avionček. Zupa, zupa je. Kaj bo? Dejansko si imel, da želi si same sto, da ne bom pomote. Ne, mislim, meni vkus je ok, sam če bi pa usta dol, bo ta fižel, pa se mi pa svet obrnil okol. Jaz bi ti dal 6. Ja? Mislim, ker je pač jed, kaj ne jem. To meso se mi je zdelo dobro. Tudi zgleda taka topla jed, verjamem, da marsikoga pogreja. Mislim, sem nekaj absolutno. In tudi uradno je to torej najslabši ocenjeni recept, ki so ga delala do sedaj, kar v bistvu za najno privatno življenje pomeni, da Ričeta nikoli več ne bila kuhala. To je bila Vesela žlica, lepo se imejte in se vidimo prihodnič. Čau. Vali je dobro. Ti imaš problem, Filip.